The Kurs v živo na Radiu Študent 19. septembra 2016. V nocojšnji ediciji Ereš koncerta bomo prisluhnili poljskim The Kurs, ki nam bodo po krajši turneji na slovenskih odrih pokazali še, kaj znajo v studijskem okolju. Zasedba se sedaj že drugič predstavlja v Sloveniji, tokrat z nedavno ustvarjenimi in še neposnetimi kompozicijami. V nadaljevanju torej sledi živ koncert poljske zasedbe The Kurs, posnet 19. septembra letos v studiju Radia Študent. Na posluh!